še na fotko naredil. Zdaj, to lahko še slikam. Sem še malo bolj na kamot. Evo. Bude. Ja, vidiš. Ti už malo skos. Ja. Renica je bila želan. Pa ima se mu za uno dala za to. Ja, in tle nik smo obstali. Pa pa jeba. Thank you.
Ne, nisem mogel počivati. Nisem mogel počivati. Po vinku. Sem pa še ni naredil. Ja, ne, ne. Je, kar. Ampak, lani sem nisdel tuk. Ja, se ne mogel tudi zavedeljati, bolj to ta prvo. A bolj? No, vidiš. Ali pa je to takrat knaveš, a veš? Ja, malo adrenalina za ta prvo. Ja. Vidiš. Pa šoko. Ja, se zdaj po moje, takuj, če jaz kaj vem. Ja, ti sta takuj v cina emilja sem. Pa cej pa dje po moje še. Zdaj po moje te kale dne, pa pa prav ni tako veliko strnega, ni več pa. Tako, tako je lažje da počivati pa. Razgledi pa dobro. Vam razgledi ko Robert. Še kofer lahko tako skim. Ja? Ne, še čist pa žgal. Vse pa vzadnje naredi. Unga, zmatica, ta izjeba, naši ga ne može z eno roko operirati. Še unza potegant. Čist.
A že grabim tle gor gre. Ja. Malo še. Pa pejmo.